Dobro, spoštovane svetnice in svetniki, jaz predlagam, če lahko zasedete svoja mesta. Rekli smo, da bomo ob 6. nadaljevali, tako da so se nam v tem času pridružili. Pa mogoče najprej pozdravim direktora Cero Puconci, gospoda Franca Cipota. Ali se naglasi Cipot, saj ne vem, to boste povedali mi še. Pa potem iz našega domačega komunalnega podjetja Ormož, gospoda Ljudvika Hribarčka, pa Matjaža Vršiča. Pa bi potem prešli na točko 7. To je letno poročilo o izvajanju gospodarske javne službe ravnanja s komunalnimi odpadki v občini Ormož, Središče ob Dravi in Sveti Tomaž za leto 2016. Letno poročilo ste dobili, obravnaval ga tudi Odbor za premoženje, finance in gospodarska vprašanja. Pa prosim predstavnika komunalnega podjetja, zdaj, ker je bo podal dodatno obrazložitev, se naj prijave. Samo malo. Prosim, gospod. Hvala za besedo, gospod župan. Lep pozdrav vsem, gospodu županu, občinski upravi, vsem svetnikom. Jaz bom poskušal počasi predstaviti letno poročilo o izvajanju gospodarske javne službe ravnanja s komunalnimi odpadki in sicer v vseh treh občinah, Ormož, Središče ob Dravi in pa Sveti Tomaž. Gre za poročilo za leto 2016. Se pravi, večina vas je že tako ali tako seznanjena, da se je sistem ravnanja z odpadki v letu 2016 korenito spremenil. Odlagališče Dobrava je bilo zaprto z dne 31.12.2015. Se pravi, v letu 2016 smo pa bili primorani odpadke voziti drugam na obdelavo, na odlaganje, na nadaljne ravnanje. Zato je bil izvajalec javne gospodarske službe primoran narediti zbiranje ponudb, javno naročilo, kjer so se pojavili 4 ponudniki in sicer najugodnejši ponudnik je bil potem izbran Gorenje Surovina, med ponudniki pa so bili tudi Saubermacher Slovenija, komunalno podjetje Slovenska Bistrica in pa Cerop iz Puconec. Kot sem že rekel, je prišlo do korenite spremembe, sam sistem zbiranja in odvoza pa je ostal na podobnih ravneh kot v predhodnih letih. Seveda pa so se določeni odpadki, kot lahko v osnovnem poročilu vidite na strani 3, nam tudi proti koncu leta 2016 začeli nabirati, kopičiti. To gre predvsem za embalažo, sveče, mešane komunalne odpadki pa so se seveda vozili redno in je podjetje Gorenje Surovina jih odvažalo z področja zbirnega centra. Seveda je bilo v letu 2016 tudi določene nove stranke, se pravi občine, med njimi tudi občina Ormož, so sprejeli odloke o ravnanju s komunalnimi odpadki. V teh odlokih je napisano, da vsi uporabniki, kateri so pač imajo stalno prebivališče na področju občine, da so dolžni imeti sistem za ravnanje, zato je za ravnanje z odpadki, zato je bilo postavljenih tudi kar nekaj dodatnih posod za ravnanje z odpadki. Tako je bilo na koncu leta 2016 v občini Ormož skupaj postavljenih 4487 posod skupaj z vrečami, v vseh treh občinah pa je ta številka 5841. Če v nadaljevanju poročila lahko pogledate, da je skupno v letu 2016 bilo mešanih komunalnih odpadkov zbranih cirka, se pravi 1253 ton oziroma, če točno v kilogramih povem, 1.253.200 kilogramov mešanih komunalnih odpadkov. Če k temu prištejemo še kontejnerske odvoze, dobimo vrednost 1.364.300 kilogramov.
kar pomeni za cirka 6,56% več. Seveda ni namen podajanja poročila, da bi brali poročila, ampak bi opozoril na dejstvo, da če gledamo glede na predhodna leta, da se delež med ločeno izbranimi frakcijami in pa med mešanimi komunalnimi odpadki nekako ustaljuje, glede na iz leta v leto nekako zaniha, bi pa opozoril na dejstvo, da če gledamo nekaj let nazaj, smo imeli 3000 ton mešanih komunalnih odpadkov, danes imamo nekaj nad 1000 ton. Na področju ločenih frakcij, od tudi odpadnega olja, embalaže, filtrov, zamrzovalne skrinje in tak dalje, baterije, monitorji, kovine, vse skupno je bilo na področju vseh treh občin zbrano 514 ton. To je kar lepa številka, je pa odraz tudi našega na nek način posvečanja. Kaj se tiče biologije, vsa biologija je bila odpeljana v Center za ravnanje v Puconce, katerega direktorja danes tudi imamo, kjer bomo potem obravnavali tudi elaborat in odgovarjali na vprašanja, katera bodo pa zastavljena. Kaj pa se tiče finančnega dela, mi smo že na odborih tudi na direktorjem občinskih uprav, županom podrobno predstavljali, zato ste dobili tudi dopolnitve. Celotno poslovno poročilo, celotna realizacija za leto 2016 je znašala 558.975 in če na koncu poročila pogledate, je vseeno celotni poslovni izid je 5295 evrov je dejavnost ravnanja z odpadkom naredila pozitivnega plusa in ta pozitivni presežek prihodkov nad odhodki bo poračunan v naslednjem obdobju. Bi pa mogoče Matjaž še malenkost finančni del dopolnil, kajti jaz nekako zagovarjam oziroma obrazlagam tehnični del, finančni del pa bo Matjaž šel bolj podrobno. Dober večer vsem skupaj še v mojem imenu. Kot je že omenil gospod Hriberšek, so predstavljene 3 gospodarske javne službe zbiranja, obdelave in odlaganja v poročilu. Prvo je zbiranje določene vrst komunalnih odpadkov, v kateri je bilo ustvarjeno 558.975 evrov prihodkov. Stroški blaga, materijala in storitev so skupaj znašali 225.128, stroški dela in pa splošni stroški 295.441 in pa odpis vrednosti oziroma amortizacija 37.264, tako je bil presežek prihodkov 1142 evrov. Potem v nadaljevanju so tudi predstavljene posamezne vrste stroškov in prihodkov ter tudi z dodatnimi pojasnili na podlagi zahteve županov oziroma občinskih uprav so bili še dodatno obrazložene posamezne vrste stroškov. Potem v nadaljevanju je še predstavljeno poslovno poročilo o odlaganju odpadkov, ki smo v letu 2016 odlagali odpadke drugod, tako kot je bilo v skladu z javnim razpisom. So znašali prihodki 76.889, stroški blaga, materijala in storitev 71.680 in pa stroški dela oziroma splošni stroški 12.186. Tukaj znaša poslovni izid obračunskega leta presežek stroškov 6.977 evrov in pa še gospodarska javna služba obdelave. V njej so prihodki znašali 107.716 in pa stroški blaga, materijala in storitev 87.539, splošni stroški 14.882, tukaj pa je bil presežek prihodkov v višini 5.295. Pri javni službi odlaganja in obdelave je potrebno povedati, da v lanskem letu tega nismo izvajali sami, ampak smo v skladu z javnim razpisom imeli v bistvu izvajalce oziroma podizvajalce, ki je za nas izvajal to storitev. Tako so v bistvu stroški odlaganja in obdelave ti tuji stroški, ki so nastali pri tem z obdelavo in odlaganjem teh odpadkov. To bi bilo na kratko, če pa bo v razpravi kaj pozorno. Hvala lepa, sigurno bodo svetniki tudi postavili kakšno vprašanje. Predno pa preidemo na razpravo, pa vabim k mikrofonu predsednika odbora za premoženje, finance in gospodarska vprašanja. Izvolite, dr. Kolmanič.
Odbor za premoženje, finance in gospodarsko vprašanje se seznanil z letnim poročilom o izvajanju gospodarske javne službe ravnanja s komunalnimi odpadki v občini Ormož, Središče ob Dravi in Sveti Tomaž v letu 2016, se z njim strinja in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Tak sklep je bil sprejet 6 glasovi za, torej soglasno. Hvala lepa. Hvala lepa za stališče odbora. Odpiram razpravo. Želi kdo razpravljati imeno svetniške skupine? Ne želi, v svojem imenu. Gospod Kovačec, izvolite. Lepo zdrav, to je moje imenu. Jaz sem gledal to poročilo. Meni opet cifre napašajo, ne gledajo skupaj, tako vsako leto. Zdaj že res sem pomalem dvomil svojo matematiko. Samo nekaj bom vprašal. Tabela številka 2, zbrani mešani komunalni odpadki leti 2016-2015. Zanimivo, ker se leto 2015 pa 2016 komunalni odpadki za obdelavo do kile ista vrednost. Zanimivo. V letu 2015 je bilo 1 364 300, 2016 pa, če se štejemo skupaj, dobimo isto vrednost. Me prav zanima, kako, ali pa je res podatki tako morajo biti. Tam ste imeli poročilo za stroške v tabeli številka 6, poslovno poročilo gospodarske javne službe, zbiranje določenih vrst komunalnih odpadkov za leto 2016, je noti tabela in piše za leto 2015, oziroma 2015, ki se je porabilo za kante 29 354 evrov. V lanskem poročilu, ki smo ga dobili, ista tabela tega zneska notri ni. Nekaj tu ne štima. Odkot na enega 30 000 eni tabeli je, v drugi pa ni. Imam lanske papire, ker sem se pač spravil zraven, ker rekli, ker se tega ne gledimo. Kar vprašanje postavite. In me zanima, zakaj te cifre ne grejo z lansko tabelo, ki smo ga sprejeli, pa to ne štima. Hvala lepa. Jaz bi predlagal, da si kar zabeležite, pa te potem po enih par vprašanjih dodamo sproti. Gospod Vršič, to odgovorili. Še naprej? Gospod Ivanoš, ja. Ja, hvala za besedo. Jaz sem že uvodno pri dnevnem redu same seje zahteval umik teh točk. Sicer veste zakaj, se sem tudi povedal. Bolje vprašanje bi bilo tu mogoče na začetku za župana, ne? Poročilo posebej, elaborat posebej. Prejšnja leta je to bilo vse skupaj v eni točki, to je zanimivo, ne? Zdaj, če se človek poglobi v samo poročilo, v te papirje, ugotovi, da v bistvu tam pri odpadkih nastane cirka 100 000 evrov, 95 000 evrov dobička. Ali 22 več procentov prihodkov. Tako da tu potem pa so tu stroške, ki pa je potem komunala, če prikazati, da so v koncesijski pogodbi so nastavljeni 8 ljudi, zdaj ste jih ponovno dali še 2 zraven, to se pravi že 10. To ni v skladu s koncesijsko pogodbo. 2015 je gospod Hriberšek rekel, da ne boste načrtovali dodatnih zaposlitev. Tako da me to čudi, zakaj se to dvignulo in avtomatski se stroški znižujejo na drugi strani, tako da ne gre vam tu nekaj skupaj. Na koncu ste rekli, da še nekaj 5000 evrov pozitive na koncu in da predlagate podržitev za 1,04 po kanti, 120 litrske, tako da to je težko sprejeti ob dejstvu, da smo 3 milijone namenske sredstva sprašili čist nekaj drugega. Vemo, kdo bi to moral dobiti, tisti, ki jih je ustvaril, zdaj pa zopet ta isti ljudje bodo morali se pravi imeti višjo položnico za cirka 1 evro pri 120 litrni kanti. Pri poročilih pa seveda zakaj ni obračuna nimate, obračunske cene ni, tako kako to mora biti. Se pravi, predračunska, potrjena pa obračunska. Obračunskega pri poročili 2016 nimate. Tako da to je
ne gre vam nekaj skup, ne vem zakaj tako, ampak tako je to. Tudi pri kantah 120-litrni cel čas se nam dogaja, da plačujemo v bistvu vsi polno kanto, ne, to je 120 litrov, ali je prazna ali je polna, to je zrak plačujemo. V preteklosti je bila pobuda za čipiranje kant, nekje v sosednjih občinah to imajo. Treba razmisliti tudi to, pri novi koncesijski pogodbi, da se kante čipirajo, da se plača dejansko tisto, koliko se ustvari smeti, da se tisto plača, ne pa polno 120 litrov zraka. To, zakaj nimate, se pravi, obračunske količine ali poročila, da izpadne tako, da so komunalne storitve občine Ormož takšne, kakšne so potrebe komunalnega podjetja Ormož, tako da to je žal en napisal na Facebooku, pa skoraj bi rekel trditi temu, da je temu tako. To bi bilo z moje strani približno, se pravi jasno, da sem proti kakršnikoli podržitvi, ker ni nobene potrebe za to. Če pa že bo podržitev, ker bo koalicija sigurno to izglasovala, pa predlagam subvencijo v višini podržitve, ki so ga zbrali za smetišče, posredno vračanje je to. Bi pa na koncu prosil še za korektan odgovor, ker se župan, tu se vedno haklamo okrog nadzora, ne. Za nazaj vemo, kdo bi ne bil, me pa zanima, kdo na občini kontrolira poročila in elaborate, ki jih zastavlja komunala. Prosim za primek in me, kdo bo to v bodoče. Hvala. Hvala lepa. Še kakšna razprava, kakšno vprašanje? Če ne bi jaz predlagal, gospod Vešič, da se prijavite, pa potem probate po vrsti odgovoriti na postavljena vprašanja. Izvolite. V tabeli 2, kot ste rekli, kot ste povedali, je tiskarski škrat, da ni bilo popravljeno iz 2015 do 2016, tretja kolona, to je napaka. Pri tabeli za določanje stroškov pa so različne tabele in zdaj jaz na pamet za leto 2015 težko rečem, če ne vidim tega. Tako da tu bi mogel stvar videti bolj podrobno, da lahko vidim, katere stroški so, ker smo sedaj v teh tabelah združevali določene postavke, določene vrste stroškov in točno ne vem oziroma ne vem reči, kakšno je bilo v letu 2015 sodilo, v katero postavko so se kateri stroški uvrščali. Potem v nadaljevanju je bilo izpostavljeno, zakaj ni predračunski obračunski cen, to je poslovno poročilo, del elaborata je naslednjo leto. Kot smo že v preteklosti tudi pri koncesiji za vodo povedali, je želja nas kot koncesionarja, da se cene uveljavljajo leto za leto. Pomeni, da veljajo cene od 1.1. do 31.12. enotne cene. In tako smo tudi v vodi naredili prehodni elaborat za leto 2017, ki je obravnaval prihodnje obdobje leto 2017 in preteklo obdobje leto 2015 in potem se bo to, kot je v elaboratu v naslednji točki tudi zapisano, tudi vedno delalo tako, da bo v letu 2017 konec leta sprejeto za 2018 in poračun leta 2016. Tako kot je bilo omenjeno, so se tudi določene storitve oziroma posamezne gospodarske javne službe glede na dejstvo, da se ne izvaja več odlaganja odpadkov, delno spremenile in je pač bilo potrebno temu primerno tudi uskladiti, razporediti delavce, ki so bili prej na odlaganju in so bili tudi v planu predvideni, da bi ostali na odlaganju, vendar je smiselno, ker tega ne izvajamo vse skupaj, dokler ne predamo odpadkov tistemu obdelovalcu oziroma odlagovalcu, je vse strošek gospodarske javne službe zbiranja in tako smo tudi ta del stroškov morali prerasporediti v javno službo zbiranja, kar pomeni, da so tukaj indeksi odstopili od plana. Potem glede polne kante, prazne kante, tukaj je tudi naloga koncesionarja oziroma obeh koncesionarjev bodoče, da se pripravi tehnični pravilnik. V skladu s tehničnim pravilnikom se lahko pripravi način obračuna, ki bo ga
podprl občinski svet oziroma občinska uprava. V obračunu je sedaj tako, da se obračunava zabojnik 120 litrov, 240 100. Ta zabojnik ni pogojen trenutno z številom oseb in ničemer. Tako da, kot je bilo rečeno, mora imeti vsako gospodinstvo, vsako tam, kjer je stalno ali začasno prijavljena oseba, mora imeti zabojnik in je pač vezano na najmanjšo enoto 120 litrov. V bodoče je potrebno to področje bolj definirati, urediti in s tem povezati tudi število oseb oziroma kvadrature poslovnih prostorov in te formule, ki so možne zaslediti v različni tehnični pravilniki, da nekako pravičneje razdeli sistem stroškov na gospodarskih javnih službah ravnanja z odpadki. O tem smo že tudi razpravljali in tudi v bodoče bo to v roku, ki je predpisan v občinskem odloku, potrebno pripraviti in potem predvidevamo, da bi nekje z 1.1.2018 lahko začeli po tem novem tehničnem pravilniku tudi sistem obračuna. Je pa dejstvo, da na eni strani nekdo nekaj vedno pridobi, nekdo nekaj vedno izgubi. Tako da tam, če bi bil vezan volumen na število oseb v gospodinstvu, bi tisti, ki imajo sedaj 1-2 osebe, plačevali nekoliko manj, mogoče tisti 3, 4, 5 bi ostali na nekateri isti ravni, tam, kjer pa je 6-7 oseb, pa imajo sedaj 120 litrski zabojnik, pa bi plačevali več. Tako da tudi kakršenkoli bi bil novi sistem vezan nekoliko pravičneje, glede na količino odpadkov, ki je gospodinstvo povzročena, in ne bo nikoli pravičnejši bo, vendar bodo stroški nekateri plačevali manj, drugi več in bo spet določen problem, zakaj se je nekaterim podražilo. Dejstvo pa je, da sistem je možno narediti boljši, bolj enakomerno razdeliti stroške med gospodinstva in gospodarstvo, tako da tu pa bo pač naloga koncesionarja in pa občinski uprav, da bomo v prihodnje to pripravili gradivo, ki ga bo potem tudi obravnaval občinski svet. To bi bilo na kratko. Saj, še kar nekaj je naprej prijavljene, ampak se to jaz vključil v razpravo, še prej pa bi rad razčistil to dilemo v zvezi z tabelo 2. Nisem čisto razumel, ker iz tabele, ki jo imam jaz v gradivo, so zbrani mešani komunalni odpadke za obdelavo v letu 2016 bili 1 253 200, v letu 2015, torej eno leto prej, pa 1 364 300. Če lahko gledate, prva kolona, prosti, da sem zmotil, prva kolona so mešanje komunalni odpadki 1253 200 kg, ki so bili zbrani od gospodinstev. To so kilogrami, ki se porazdelijo uporabnikom, potem imamo 111 100 kontejnerskih odvozov, to so tisti, ki se odvažajo, potem v tretji koloni pa je napaka, da bi moglo biti seštevek teh dveh kolon, bi moglo biti v letu 2016, je pa pisano v letu 2015. To je napaka. In bi še se jaz vključil v sistem. V začetku poročila, ko sem vam prej prebral, pa piše prav to, koliko je bilo zbranih, se pravi na strani 6 poročila, prosim, če si pogledate, je bilo zbranih mešanih komunalnih 1 253 000 in skupaj s kontejnerskimi odvozi pa je 1 364, se pravi, da gre to za leto 2016, 2.1 točka. Tako da tam je pač letnica tiskarska napaka. Bi pa še dal Vredo, vseeno... smo potem to pojasnili, je to pojasnjeno, zdaj ne bo potem nejasno. Se pravi, naredite v tabeli napaka, tam bi moglo biti v tretji koloni ne v letu 2015, ampak 2016, se vidi izhaja iz tega. Vredo, 6 ste želeli, pa sem vas jaz prekinil. Ja, bi pa še jaz želel vseeno nadaljevati tam, kjer je bilo pri vprašanju posod. V letu 2016, ko so občine sprejele odloke, smo mi tudi, kot sem že v uvodu poudaril,
nabavljali dodatne nove posode za dobavo mešanih komunalnih odpadkov in pa embalaže za tiste stranke, kateri do sedaj niso bili vključeni, in vsi vi poznate, da so nekateri se potem tudi prihajali na občino, pa k nam na komunalno podjetje pritoževati, pa del posod, katere se polomijo, pa del posod, katere so veselo gorele, pa mogoče bi tudi v občinskem svetu včasih bilo potrebno opozoriti, da nam določeni ekološki otoki čez noč zagorijo, da čez noč postanejo odlagališča, katere komunalno podjetje na nek način, da poskuša biti dober izvajalec, vedno ponovno očisti. In vse to za te pohvalne besede, da pač, ko komunala rabi, vzame. To so kar, bom tako rekel, za nekoga, ko 365 dni na leto zbira odpadke in poskrbi, da je pač celotna občina ali pa vse tri urejene, kar take malo težje. Je pa res tudi pri delavcih, zakaj je komunalno podjetje iz 8 na 10 povečalo, nobenih novih zaposlitev nismo izvajali, ampak smo samo delavce, ko so delali na zbirnem centru in še vedno delajo, ko so prej bili beleženi pod odlaganje odpadkov na tistem stroškovnem mestu, so zaradi tega bili premeščeni na zbiranje. Zaradi tega, ker v Ormožu več nimamo obdelave in odlaganja. Tako da skupno število delavcev se ni spremenilo, spremenilo se je samo, iz katere javne gospodarske službe kdo bil deležen. Tako da ni bilo nobenih dodatnih zaposlitev. Je tudi to zdaj zadosti jasno povedano. Bom še enkrat ponovil, če bo potrebno. Zdaj bom odprl razpravo še za naslednje prijavljene. Gospod Mirko Novak, podžupan, gospod Novak, izvolite. Ja, hvala lepa za besedo. Zdaj, mene veseli, da je gospod Vršič neke stvari že pojasnil, kaj se bo v nadaljevanju dogajalo okrog pravilnika in da se razmišlja o tem, da bi pravičneje porazdelili te stroške, ki nastanejo z zbiranjem mešanih komunalnih odpadkov. V veliko primerih, predvsem govorim za strukturo mojega in pa mojih kolegov MŠO-ja, v gospodinstvih živi 1, 2, maksimalno 3 ljudje. In te posode mešanih komunalnih odpadkov so večinoma silno malo obremenjene ali pa bolj malo polne. Tako da ta oblika, ki bi jo eventualno vzpostavili glede na število oseb v gospodinstvu, bi seveda bila sprejemljiva, ali pa razmišljati tudi o možnosti še kakšne manjše kante. Dobro, to je potem novi strošek, pa ne vem, če ga ne bi bilo možno tudi opravičiti. To, kar je bilo prej predlagano, to smo v razpravah ugotovili, da tehtanje težko pride v poštev. Zdaj pa še samo eno, ko bo zbirni center na Dobravi urejen, bo seveda zadeva še toliko bolj primerna za naše občane, da bomo lahko tam odlagali še kaj drugega, kot se tudi sedaj odlaga. Treba je reči, da delavci, ki so zdaj tam na Dobravi, so, bi rekel, verzirani, pridni, takoj poskrbijo, če kaj pripelješ, pomagajo in mislim, da so potrebni in da zaradi tega ne bi smelo biti problemov, če so na tem stroškovnem mestu. Zdaj, za konec pa bi rekel, mi v občini imamo enega koncesionarja za več ali manj vse gospodarske javne službe. To je komunalno podjetje Ormož. Zdaj, ali priznamo ali ne priznamo,
Jaz moram reči, zase in pa za marsikoga, s katerim se pogovarjam, imamo stvari dobro urejene in delavci poskrbijo, pa tudi do zdaj so poskrbeli za te stvari, kar se tiče koncesij, da so tekle dokaj dobro in nismo imeli nekih posebnih problemov. Mi to lahko dnevno spremljamo v sredstvih obveščanja, kako je to v drugih sredinah, pa imajo mnogo več problemov, kot smo jih bili navajeni imeti mi tukaj. In jaz verjamem, da bo tudi v prihodnje, tudi na tem področju zbiranja zadeva tekla dobro, ko pa se bomo še naučili bolj striktno ločevati in bodo te črne kante še malo manj polne vsega drugega, kar se danes v njih najde, predvsem okrog papirja je problem, pa verjamem, da bodo potem tudi stroški se lahko zniževali. Kar se pa papirja tiče, pa predlagam, da strani komunalnega podjetja in pa tudi z naše inšpekcije gremo v kontrolo in zagotovimo in preprečimo to, da bi se v črnih kantah našlo 20 ali pa 30% papirja. To ni potrebno, ker imamo druge možnosti, da to zadevo rešimo in pravilno in primerno odložimo. Na koncu lahko tudi prodamo, čeprav je cena grozno nizka, ampak nekaj pa je. Hvala lepa. Še enkrat bom se javil, ker nisem zadovoljen s temi vašimi odgovori in z vašimi tiskarskimi škrati, ker je lani bilo na isti tabeli tiskarski škrat. Ma ne me, bom reči, 3 pikice rekel dole. To je zdaj težko, ker nimamo lanske tabele pred Gospod sabo. župan, mir. Glejte, gospod Matej, pa gospod Hriberšek, dokument, ki smo ga lani potrdili, ga imam tu. So druge cifre, kot so tam. To pomeni, dragi svetniki, dragi svetnice, ta dokument, ki smo ga dobili zdaj za potrditi, ni vreden nič. Ja, smejte se, koliko se želite, to je vse plagiat, bo rekel, konec koncev prepisali eno vrsto, hitro rešimo zadevo, ampak ne more biti tak. Lani smo vas isto opozarjali za isto stvar, pa ste rekli tiskarski škrat letos pa dalje. Eni smo se pač vpičili, ker smo vedeli, kaj te obet naredili, pa nas ni nobeden drugi opozoril. Niti se nismo dobili skupaj, bi vas analizirali. Ampak je žalostno, ne mene, vse občane občine Ormož s tem bremenimo. Pravite, tiskarski škrat, v redu. Ampak zato imamo, ko na občini pregleda papir, pa ko vaši pregleda papir, ista napaka. Rekli ste za delavce še, ne? Ja, resno so se prerasporedili, ampak so tu šli v više plačilne razrede, koliko sem videl, malo, ne? To je tudi večji strošek, ne? Ne samo reči, ker so samo prerasporedili, pa je vse ostalo isto. Glede papirja v sivih kantah, vaše pravilo in navodilo je, če je papir umazan, se mora vršiti v sivo kanto. Pisalo je, ker ne smemo vršiti noter papir. Če je krov zamotan v papir, je umazan, se mora vršiti v sivo kanto. Ne spremenijo pravila, pa da drugaček. Ampak še enkrat vam povem, gospod, dje iz komunale, tako poročilo, sem že lani rekel, ga je delal spet en otrok doma za računalnikom. Hvala lepa. Sprašujem, če še kakšna razprava. Prosim, gospod Ivanoša še. Ja, jaz bi tu še malo enkrat se moram dotakniti, ker je zdaj gospod povedal, da so jih 2 prerasporedili, to se pravi koncesijska pogodba pravi 8 ljudi, zdaj očitno jih imate 10 celi čas. To je že te bilo nekako nepravilno razmerje v koncesijske pogodbe. Tako da, me zanima, da se zadnjič kante pravili črne. 10 let v Svetlični ulici niti enkrat nisem videl, pa to tudi v koncesijski pogodbi piše. Da je morate enkrat letno oprati ali zameniti ali kakorkoli. Tako piše. To, gospoda Mirka Novaka nisem sicer razumel, kaj vam hoče povedati, kaj se bo tam spremenilo na
na zbirališču oziroma tam, ko se smeti sprejemajo. Nič se ne nič spremenilo, vse bo isto, samo malo bodo si lepše kapnice napravili, pa to za 40.000 evrov. To je vse. Drugo pa nič. Hvala lepa. Redo, še doktor Holmanič. Jaz nisem mislil oglasiti, ampak ko poslušam vsakokrat to, da se hoče nekoga okriviti, da nekoga hoče ogoljufati in ne vem, to se vedno znova ponavlja. Glejte, ustvarjajo se smeti. Smeti je treba odpeljati. To se naredi. To se naredi dobro. Ker če se ne bi naredilo dobro, bi smeti ležale okrog. Če se neko delo opravi, to delo tudi nekaj stane. Zato, da se to naredi, rabite ljudi. Zdaj, če mislite, gospodje svetniki, da to lahko naredite ceneje, zdaj bomo podeljevali koncesijo, prijavite se, hvala Bogu, vas bomo potrdili. Če pa v bistvu gre samo za to, da v bistvu hoče, da se ustvarja nezadovoljstvo med ljudmi, ker dobijo občutek, da nekdo tu nekoga goljufa, potem pa s tem nehajte. Ali pa pokažite dejansko, kje je pravzaprav zdaj tu. Gospod Holmanič ima besedo. Nisem z komunalnega podjetja, pa imam dovolj tega podtikanja brez konkretnih številk. Za katero so vam povedali, da gre za tiskarskega škrata. Gospe in gospodje, prosim za malo strpnosti, tolerantnosti. Zdaj ima doktor Holmanič. Glejte, če bo, samo malo, doktor Holmanič. Nima smisla razpravljati, hvala lepa. Glejte, če bom mogel, bom pač prekinil sejo, če te skakali si besedo. Vsaki bo dobil besedo, zato prosim lepo, da dovolite, da vodim sejo. Ste končali, doktor Holmanič? Gospod Kovačič, še enkrat. Bom pa repliciral gospodu Holmaniču. Brez cifer, tabele so, ampak spet vam povem iste napake. Ne mi govoriti, kaj si nekaj mišljujemo. Nebeden ni rekel, kaj ne dodobili plačano za svojo delo, ampak naj bojo podatki verodostojni. Pravilni, če pride inšpekcija, kad je vse pravilno, ker mi odgovarjamo, če kaj narobe sprejmemo, pa dupliramo določene številke. Dobro, ste končali? Zdaj bom pa tako odločil, ne? Ker tako pred kamero, da splošno govorite, to smo že imeli prakso pretekli let, ne? Nekaj je narobe, gledajte, nekaj ne štima, zdaj bom pa odredil 15 minut odmora in vi boste pokazali številke od lanskega leta in bomo proučili, kaj je vaša tabela drugače kot naša. Tako da odredam 15 minut odmora in bomo nadaljevali ob 7. Dobro, gledajte, jaz predlagam, da nadaljujemo z sejo. Mi smo v tem vmesnem času dokaj hitro razčistili, bi rekel, to dilemo. Ni primerno, da operiramo z nekaj, pa ne povemo številk, pa ne pogledamo natančno, kaj imamo v roke. Tako da, gospod Matjaž Bešič, izvolite besedo. Zdaj, glede na očitek je bil prej, da v tabeli zbiranja v letu 2015 niso vključeni stroški posod. Gospod, kaj je pokazal, dokument je bilo za gospodarsko javno službo odlaganja. Tudi v letu 2015, to pa sem 100% v stroški odlaganja ni zbiranja posod oziroma te stroškov posod za nabavo zabojnikov, ki so bili v preteklosti za odpadno embalažo, ampak spada v gospodarsko javno službo zbiranja. Ravno zaradi tega te postavke ni v gospodarski javni službi odlaganja in je tudi v tem poročilu, ki je opredeljeno za odlaganje v letu 2015 ni. Tako da še enkrat poudarjam, da so pri zbiranju oziroma ravnanju z odpadki 3 gospodarske javne službe. Eno je zbiranje, eno je obdelava in eno odlaganje, ki ima vsako posamezno poročilo in le stroške v isti gospodarski javni službi z tabelami lahko prikazujemo. Res pa je, da pa se med leti menjavajo številke tabel in eno leto je ena tabela pod to številko, drugo leto drugo. Dejansko pa je potrebno
gledati tisto gospodarsko javno službo, kaj je bilo za lansko leto in kaj je za letošnjo leto, ne različnih gospodarskih javnih služb. Hvala. Torej, jaz mislim, da smo zdaj pojasnili. Ne? V občinski upravi smo se precej ukvarjali s to zadevo, zato mi je tudi, bi rekel, malo pritisk dvignilo na takšno, bi rekel, poenostavljanje. In še enkrat, treba se poglobiti v to, prečitati gradivo do konca in primerjati primerljivo z primerljivim. Se pravi, zbiranje letos z zbiranjem lani, sortiranje letos z sortiranjem lani in pa odlaganje letos z odlaganjem lani. To potem dobite lahko tisto primerjavo in tako nekaj mimo, pa dve tabeli različni primerjati, pa ugotavljati pa ne gre. Če ni več razprave, jaz potem to razpravo zaključujem in dajem na glasovanje sklep, ki se glasi: sprejme se letno poročilo o izvajanju gospodarske javne službe, ravnanja s komunalnimi odpadki v občini Ormož, Središče ob Dravi in Sveti Tomaž v letu 2016, ki je sestavni del tega sklepa. Želi kdo obrazložiti glas? Ja, prijavite se. Ja, jaz sem se obrazložil glas normalno, da dan tega podprl, ne? Ker še vedno se izzivam, nisem dobil nobeno vprašanje odgovora. Niti zakaj ni poročila, zakaj ni obračunske. Poročilo, ajde, smo zadnjič opozorili, da je prišlo na mizo, ker ste kao pozabili, to jaz skoraj temu ne verjamem. Obračunske cene ni, tak dalje, gospod Irbešek sploh nič ne odgovarja, kaj sem ga vprašal, pa tak dalje in hvala lepa. V redu. Še kakšna obrazložitev glasu? Vkolikor ni, zaključujem institut obrazložitve glasu in prehajamo na glasovanje. Prosim, če prijavite prisotnost. Zaključujem ugotavljanje prisotnosti. Prosim, če glasujete, kdo je za sklep, ki sem ga prečital? Je kdo proti? Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je za glasovalo 10 svetnic in svetnikov, 6 proti, tako da je letno poročilo sprejeto. S tem smo končali točko 7 in prehajamo na točko 8. To je elaborat o oblikovanju cen storitev obvezni občinske gospodarske javne služb, ravnanja z odpadki v občini Ormož, Središče ob Dravi in Sveti Tomaž za leto 2017. Torej, dajem tudi razlagalcem besedo. Kdo bo prvi? Predstavnik komunalnega podjetja, gospod Riveršek. Hvala za besedo. Jaz bom predstavil elaborat in sicer oblikovanja cen storitev obveznih občinskih gospodarskih javnih služb, ravnanja z odpadki v občini Ormož, Sveti Tomaž in Središče ob Dravi. V osnovi bi še enkrat glede na razpravo po predhodni točki poudaril, da se gospodarske javne službe ravnanja z odpadki delijo na zbiranje odpadkov, obdelavo odpadkov in odlaganje odpadkov. Komunalno podjetje Ormož v tej novi predstavitvi, v novem elaboratu je zbiralec komunalnih odpadkov. Center za ravnanje iz Puconec, katerega direktorja imamo danes s sabo, pa je za obdelavo in odlaganje. Ker sem bil prej izzvan, da nisem do konca odgovoril na vsa vprašanja, pritožb na ravnanje z odpadki, kateri imamo 14001 ISO standard in pa 9001, je na letni ravni za ravnanje z odpadki v letu 2016 bilo 14 zabeleženih. Se pravi, to lahko pove, da so občani občine Ormož in ostalih dveh zadovoljni z ravnanjem z odpadki. Zdaj bi prešel nadalje v poročilo. Se pravi, kot sem vam že uvodoma povedal, gre za 3 gospodarske javne službe, katere predstavljajo ravnanje z odpadki in v uvodnem delu bom jaz povedal za zbiranje komunalnih odpadkov. Ker pa smo že velikokrat predstavili, kakšen je način zbiranja, se pravi, da imamo večino gospodinjstev, ko ima doma 120-litrno posodo za mešane komunalne odpadke
240 litrno za embalažo, nekateri imajo tudi za biološke, uporabljamo ekološke otoke, kjer zbiramo papir in steklo. Na zbirnem centru Dobrava pa je možno pripeljati vse ločene frakcije in pa mešane komunalne odpadke. Ta zbirni center mora po zakonodaji biti pokrit, je delno urejen, ker pa vremenske neprilike odnašajo odpadke tudi v okolico, pa še mora kako biti določeni del pokrit. Tako da te investicije, ko so predvidene, so načrtno predvidene. Se pravi, zbiranje v prihodnjih letih v elaboratu bo ostalo podobno, kot je do sedaj. Komunalno podjetje kot izvajalec javne gospodarske službe zbiranja pa je dolžan sprejeti tehnični pravilnik, o katerem je danes bilo tudi govora, in do konca letošnjega leta bo tudi dan občinskemu svetu v potrditev, kjer bodo se pač poskušali tudi tam, kjer gre za enočlanske gospodinjstva, bodo posode ostale enake, vendar bo faktor količnik zmanjšan, zato da bo obremenitev za enočlansko gospodinjstvo nižja, tam, kjer pa gre nad 4 oziroma več, pa bo seveda količnik večji. In skupaj bi pa se moglo zbrati podobna sredstva, kot se zbirajo do sedaj, da bodo lahko sistem potekal nekako normalno naprej, čeprav vidim, da so nekateri pač mogoče manj zadovoljni. Kaj se tiče količine posod, je v elaboratu predstavljeno. Skupna količina nima smisla, da vam berem, bi pa se danes mogoče osredotočili v Ormožu nimamo več obdelave in odlaganja. Zato je podjetje Cerop iz Puconec bilo v tej koncesijski ponudbi partner in zdaj predlagam, da direktor Franc Cipot pove tudi z njihovega stališča, predstavi elaborat, potem z finančnega, pa če bo treba, še bo tudi Matjaž povedal kaj. Dobro, hvala lepa. Če se prijavite, prosim, puno. Pozdravljeni vsi skupaj, gospod župan, spoštovane svetnice in svetniki, občinska uprava, kolegi iz komunalnega podjetja. Torej, mi smo javno podjetje. Cerop je javno podjetje, ki je bilo v bistvu ustanovljeno z namenom, da na področju regije Pomurje izvaja javno službo obdelave in odlaganja preostankov po obdelavi komunalnih odpadkov. Ko je bil zgrajen regijski center za ravnanje z odpadki Pomurje, ta je bil delan oziroma izgrajevan v 2 fazah, je bilo ustanovljeno v bistvu to podjetje, ki je prevzelo ti 2 funkciji, torej obdelave in odlaganja. Sam regijski center pa je bil narejen oziroma planiran tako, da bi zadoščal za količine odpadkov, torej iz območja regije. Takrat je bilo predvidenih v Sloveniji 16 regijskih centrov. To je, seveda, govorimo o obdobju leta 2002 do 2005, ko je veljala torej takratna pač okoljska zakonodaja in torej programi razvoja na področju ravnanja z odpadki. Vendar se je hkrati z spremembami na evropski ravni seveda tudi pri nas začelo z intenzivnim ločevanjem odpadkov na terenu, se pravi pri gospodinjstvih in pri vseh povzročiteljih odpadkov. Zato smo torej prišli v letu 2010, ko je bilo na nek način torej prvo leto torej preizkusa naprav prve faze v regijskem centru do prvega zaključka, da je v bistvu torej količina vseh odpadkov v primerjavi z torej letom 2002, se pravi v slabih 10 letih, padla za 15%. Se pravi na letni ravni približno za 2%, torej vseh odpadkov.
Kljub temu, ker je bila seveda investicija že v teku, je bila napravljena tudi druga faza investicije za torej, izhodišča, ki so veljala prej. Kar je pomenilo, da bi na področju torej, regije Pomurje bilo na letni ravni zbranih 27.500 mešanih komunalnih odpadkov, ton, govorimo o tonah, seveda. Dejstvo je, da se količine mešanih komunalnih odpadkov iz leta v leto močno zmanjšujejo zaradi ravno torej, ločenega zbiranja odpadkov in tako je danes na torej, ravni regije Pomurje zbranih 15.000 ton torej, mešanih komunalnih odpadkov, kar pomeni, da je zasedenost kapacitet naših z lastnimi odpadki torej, nižja, kot je bila načrtovana. Zaradi tega smo seveda torej, kot javno podjetje in pa podjetje, ki se ukvarja z to dejavnostjo, torej, v tej fazi začeli razmišljati o torej, možnosti predelave odpadkov tudi iz drugih območij. No in seveda v zadnjih letih obdelujemo odpadke torej, iz različnih območij Slovenije, predvsem pogodbeno, medtem ko koncesija, torej koncesijske zadeve so zaenkrat sklenjene samo z območjem Pomurja. V tem trenutku je v bistvu pred odločitvijo možnost pridobitve koncesije, torej dolgoročnega sodelovanja na tem področju, na področju vaših treh občin, se pravi Ormož, Sveti Tomaž in pa Središče ob Dravi, Lenarta, torej 8 občin na področju Lenarta in dela občin iz območja Maribora. Namreč celotno severovzhodno področje Slovenije ima dokončno in torej izgrajen regijski center za obdelavo in odlaganje odpadkov samo v Pomurju, ki torej zadostuje vsem standardom, ki jih torej v tem trenutku torej zapoveduje tako evropska kot seveda tudi slovenska zakonodaja in v zadnjih letih, torej ne v zadnjih letih, v zadnjih 3 letih, ko deluje center z polno močjo, se pravi z vsemi kapacitetami, naš regijski center torej dosega torej rezultate pri obdelavi in odlaganju tiste, ki so predvideni z evropskimi direktivami za leto 2025. Se pravi, smo bistveno nad torej, standardi, ki se v tem trenutku v Sloveniji v bistvu izvajajo v teh centrih. Torej, gre za sodobni center, ki je v bistvu torej, sposoben prevzeti v obdelavo po enaki kakovosti in kvaliteti tudi odpadke iz torej, drugih območij. V tem trenutku seveda govorimo o vašem območju. Ker gre za javno podjetje in ker gre za javno infrastrukturo, smo seveda torej, pri vas, tako kot pri vseh ostalih, ponudbo za izvajanje javne službe dali v torej, enaki višini, popolnoma enaki višini, kot je za regijo Pomurje. Se pravi, ko govorimo o stroških obdelave in odlaganja, so se ti preračunavali po sistemu torej, enakih količin za nas, torej za območje regije, tudi za količine pri vas. Se pravi, so se preprosto stroški torej, po vrstah stroškov pomnožili z količinami, ki so predvidene za vašo regijo. To se pravi, prebivalci oziroma povzročitelji odpadkov bodo plačevali enake cene, ne glede na to, torej za obdelavo in odlaganja, odkot pravzaprav ti odpadki prihajajo. Dejstvo je namreč, da vsi odpadki, ki prihajajo v regijski center, se formalno gledano seveda ne ločujejo po nekih kupčkih, ampak so seveda vsi na istem mestu, govorimo o isti strukturi odpadkov. Se pravi, mi obdelujemo mešane komunalne odpadke, biološke odpadke, sortiramo vse vrste torej, embalaže in seveda kosovne odpadke ter blata iz čistilnih naprav. To so osnovni torej, procesi, ki pri nas se torej, odvijajo in seveda zdaj se ne ločujejo odpadki iz občine Murska Sobota,
in občine Lendava in občine po istih torej, kakovosti oziroma vrsti, ampak se vsi enako obdelujejo. Zato je tudi izhodišče za vse odpadke pri ceni, se pravi pri stroških, popolnoma enako. In kako je zdaj v bistvu z tem načinom obdelave? Sama obdelava je v celoti usmerjena v to, da se iz odpadkov torej izloči čim več frakcij, se pravi frakcij, ki se lahko kot reciklat z določeno predelavo ponovno uporabijo. Delež tega v mešanih komunalnih odpadkih je sicer relativno skromen, če vemo, da doma vse bolj natančno sortiramo odpadke, je dejstvo, da v zabojniku za mešane komunalne odpadke pravzaprav skoraj več ni odpadka, ki bi bil kaj uporaben. Torej, zelo malo je tistega, kar lahko vzameš in ponovno uporabiš, ker gre v bistvu za neki drobir, neke kuhinjske odpadke in tako dalje, ki so umazani in niso primerni. Za te odpadke je primerna seveda druga obdelava. Se pravi, od teh mešanih komunalnih odpadkov se približno 10% izloči in se da v ponovno uporabo, ampak ti odpadki ne predstavljajo na prihodkovni strani, to se pravi, ko se oddajajo predelovalcu, nobenega prihodka. Gre za tako imenovani okoljski standard, se pravi, čim več odpadkov ponovno uporabiti. Seveda tisti, ki to predeluje, ima kar dovolj težav z predelavo teh odpadkov, ker so slabe kvalitete. Ostali del mešanih komunalnih odpadkov pa se deli na tako imenovano težko in lahko frakcijo. Približno pol je te frakcije. Se pravi, če govorimo o tem, da se 10% koristnih frakcij odbere za reciklate, predstavlja ostalo 45% težke frakcije in 45% lahke frakcije. Lahka frakcija, to je drobir, ki je pač gorljiv in ima vrednost, kurilno vrednost nad 12.000 megadžulov na kilogram, se v celoti torej pripravi za sežig oziroma termično obdelavo. Se pravi, se niti malo ne odlaga, ker je to osnovni princip je čim manj odlaganja. Drugi del, težke frakcije, 45% vsega vhodnega materijala, pa se stabilizira in se v bistvu posuši do mere v komorah, kjer v bistvu ne izhaja toplogredni plin, ker je v bistvu preko filtrov v celoti kontroliran in ko pride do nivoja izpod 6%, torej teh vsebnosti teh plinov, potem je stabiliziran material, to je približno po 8 tednih v tunelih, potem pa gre na posebno mesto stabilizacije, pokrite stabilizacije, kjer je še naslednjih 6 tednov. Po tej stabilizaciji se iz teh 45% zmanjša ta delež, ki je potem odložen, približno na 35%. Mi zdaj imamo že nekajletne izkušnje in govorimo o tem, da smo približno na 35% in tu bo težko kaj premakniti. Zakaj? Ker je struktura mešanih komunalnih odpadkov vse slabša. In ker je vse slabša, seveda več ni kaj izsušiti in tako naprej. Torej, približno pri 35% ostaja, zato je tudi akontacijska vrednost pri odlaganju odpadkov na 35%. Se pravi, cena za obdelavo je seveda v celoti, se pravi, vseh vhodnih količin, vse vhodne količine, medtem ko je cena za odlaganje 35% vhodnih količin. Se pravi, pridemo pa na ta način do tega postopka oziroma te številke, kot sem vam prej razložil. Torej, kot že rečeno v začetku, sama cena je enaka, kot je cena za ostale uporabnike oziroma povzročitelje odpadkov. Je pa res, da kot regijski center si želimo našo dejavnost optimizirati in seveda prevzeti približno 22.000 ton
torej mešanih komunalnih odpadkov dolgoročno v obdelavo, s čimer bi optimizirali našo torej, obdelavo. Namreč pri 27.500 tonah, glede na slabo kvaliteto, ki je bila predvidena z torej, načrtom, ne bi uspeli dobro obdelati odpadke. Tako da torej, tistih 27.500 si niti ne moremo torej, zaželeti in tudi nočemo, ker ne bi uspeli v bistvu napraviti tistega, kar si v tem trenutku smo dali kot cilj. Torej, toliko za uvod. Hvala lepa za to dodatno podrobno obrazložitev. Vabim k besedi predstavnika odbora za premoženje, finance in gospodarske vprašanja. Prosim, magister Vrnjak, Dane. Lep pozdrav. Odbor za premoženje, finance in gospodarska vprašanja je sprejel dva taka sklepa na to temo. In sicer prvi sklep se glasi: Odbor za premoženje, finance in gospodarska vprašanja se je seznanil z elaboratom o oblikovanju cen storitev obveznih gospodarskih javnih služb ravnanja z odpadki občina Ormož, Središče ob Dravi in Sveti Tomaž za leto 2017, se z njim strinja in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Ta sklep je bil s 3 glasovi za sprejet soglasno. Drugi sklep pa je bil: Odbor za premoženje, finance in gospodarska vprašanja se seznanil s sklepom o določitvi cen zbiranja, obdelave in odlaganja komunalnih odpadkov, se z njim strinja in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Tudi ta sklep je bil s 3 glasovi za sprejet. Hvala. Hvala lepa. Želi kdo razpravljati v imenu svetniške skupine? Ne želi. Prehajamo na razpravo v svojem imenu. Prosim, gospod Monika Ivanoša. Pozdravljeni. Jaz bi vseeno rekla, da kljub temu, da razumem, zakaj se primerjava dela cene leta 2015 pa za 2017, ker se spreminja obdobje zaračunavanja, ne? Ampak kljub temu pogrešam v tem eno analizo za leto 2016. Zdaj, v nekaterih teh je rečeno, da se cena dvigne za 1 evro oziroma evro pa nekaj. Mi vemo, da je bila cena lansko leto spremenjena in da se spreminja za manj od zadnje veljavne cene. Nimamo nobene primerjave realne, koliko dejansko se kaj spreminja, pa kak je bilo glede na to, da so spremenjene razmere 2015-2016, nobene primerjave nimamo glede tega. Hvala lepa. Še kakšno vprašanje? Prosim, gospod Ivanoša. Ja, jaz bi rekel tak, ne, vse zanimivo, to še prej ni še ni odgovoril, zakaj imamo dve točke, to je bilo nekaj vse skup, ne, to je zanimivo, zakaj se to, se pravi, vsaka točka poročilo, pa elaborat posebej, to, da se nekaj očitno jim ne gre skup niti že njim. Pri elaboratu, ne, od 9. člena elaborata, ne, pravi predračunska in obračunska količina upravljanja storitev, ne. Saj, poročilo je količina, ni pa cena, ne, to, kaj jaz še celi svet opozoriti, ni obračunske cene pri poročilu 2016, samo to je bilo vsako leto, letos pa vam tu nekaj menjka na koncu, tako da je malo to čem spraševati. Vse skup pa ne bi bil noben problem, če bi bil pravilen nadzor ze strani občine, ki niti enkrat nisem dobil odgovora. Vi enkrat ste rekli, gospod magister Rozman, se mi zdi, to pa tudi vse. Ne vem, vi ste varuh zakonitosti, če je to vse tako, kak treba, gospod župan. In če bo to kak koncesijska pogodba podaljšana oziroma na novo napravljena, pa ne bo nobenega vzoda z pravilnim nadzorom, te je tak, nismo nič napravili. Toliko. Hvala lepa. To sem prej pozval vam odgovoriti, bomo zdaj pri tej točki. Še naprej. Lepo zdrav, v mojem imenu, mene se je zdaj že Jani vprašal, zanima toti elementi elaborata, skladno z 9. členom. Piše predračunsko in obračunsko količino upravljanja storitev javne službe za preteklo obračunsko obdobje. Kaj za to pomene?
Zdaj jemljamo leto 2015. Potli novembra bomo imeli za leto 2018, pa bomo imeli kaj? 2016. Kaj je to preteklo ali je predpreteklo? Ali kako je to? Ker v enem letu bomo dve ceni delali, pa dve različni leti jemali. Tu pa piše preteklo leto. Ali bi moglo tu pisati predpreteklo, ali ne vem. Če je te skladno, samo to nas zanima. Hvala. Torej, da bodo odgovorili na to tudi. Kolmanič. No, mogoče bodo naše razprave krajše, če se bomo spomnili, da smo o teh zadevah že odločali, ko smo sprejemali odloke o koncesijah, pa mogoče tudi tam odgovor na marsikatero vprašanje današnje. Hvala lepa. Še kakšno vprašanje? Kolikor ne vas, prosim, če se prijavite. Elaborat je pripravljen po uredbi MEDO in sicer uredba MEDO govori o preteklem in prihodnem obdobju. V tem elaboratu je predvideno, kot da se pripravlja konec leta 2016 za leto 2017, da preidemo iz starega sistema koncesij na novega. Vendar se sedaj obravnava tekom leta 2017. V elaboratu pa je zapisano, da v prihodnje bo obračunsko obdobje poslovno leto. Pomeni, konec leta 2017 se pripravi elaborat za prihodnje obdobje za leto 2018 s poračunom za preteklo leto 2016, medtem ko pa se tekoče poslovno leto 2017, za katerega še mi v septembru in oktobru nimamo rezultatov, obravnava kot sedanje obdobje. To je praksa, ki so jo zavzele vse komunale oziroma velika večina komunalnih podjetij v Sloveniji. S tem se zagotovi enotna cena v istem letu. To je namen tega, da se poenoti sistem in v primeru tega, da vse komunalne podjetja gredo v to smer leto za leto, je tako tudi naš predlog bil, da ne prihaja do tega, da sprejemamo cene z 1.4. in imamo 3 mesece takšno ceno, 9 mesecev takšno in potem je tudi pri elaboratu in odvajanju in čiščenju smo videli, koliko je to potrebnih dodatnih, nepotrebnih preračunov. In potem imamo tekoče leto. Sedaj pa je ta problem, da je pač leto 2016 izpuščeno, zaradi tega, ker ni definirano kot preteklo, ampak je za preteklo leto definirano kot leto 2015. Tako tudi v elaboratu ni moglo biti uporabljeno leto 2016, ampak je pripravljeno posebej poslovno poročilo, ki smo ga prej obravnavali. In tako tudi za leto 2016 v elaboratu ni vključeno obračunska, predračunska in pa potrjena cena v skladu z uredbo MEDO, ker leto 2016 ni predmet tega elaborata, ampak bo predmet prihodnjega elaborata. Tako da to bi bilo na kratko, prej pa se je tudi bilo v razpravi dotaknjeno glede cen, stroškovne učinkovitosti koncesionarja. V preteklosti je bilo že velikokrat izpostavljena stroškovna učinkovitost koncesionarja in tukaj predvsem Gospodarska zbornica Slovenije je zavzela stališče, da je potrebno za konkretno primerjavo uporabljati benchmarking analize. To pa pomeni, da se primerjajo primerljiva območja v Sloveniji. Ne tako, kot je pripravilo ministrstvo pavšalno, cena mora biti po celi Sloveniji primerljiva, ker enostavno območje Ormoža ni primerljivo z območjem Maribora in Ljubljane. Ampak če pa primerjamo primerljiva območja s primerljivimi območji, kot je območje Ormoža z območjem Ljutomera, širšim območjem Ptuja, pa lahko vidimo, da so naše cene pri odpadkih v primerjavi s temi območji nižje. Hvala. Hvala lepa. Zdaj, če še jaz odgovorim na to, kar je že prej bilo vprašanje, se pravi, kdo izvaja nadzor. Nadzor po odloku, pa tudi po koncesijski pogodbi, ki bo podpisana s 1.6., če bo seveda danes ta elaborat sprejet, tam piše, da nadzor opravljajo organi občine, se pravi občinska uprava. V občinski upravi je za področje ravnanja z odpadki posebej zadolžen magister Roman Rozman. Tako da spremlja, da primerja med letom, pa tudi seveda nadzorni organ občine, to je nadzorni odbor. Nadzorni odbor si je v svojem programu dela za letošnjo leto zadal nalogo pregled tega področja. V preteklosti pa smo na prijavo enega od občanov imeli že tudi
pregled strani finančnega ministrstva, temeljito tako na sedežu občine, kot tudi na sedežu komunalnega podjetja. Zapisniki obstajajo, finančna inšpekcija ni ugotovila nobene pomanjkljivosti, nobene nepravilnosti, izjava na tiskovni konferenci, ki je sledila, pa je bila, da finančna inšpekcija, Ministrstvo za finance ne ve, kaj dela. Torej, tako približno gre tudi ta naša razprava vse skozi o teh nesrečnih odpadkih. Torej, to se vleče kot jara kača in tudi te debate so vedno najbolj burne. Dejstvo je, da se z letom 2016 je zaključilo neko obdobje, ko je pač bilo potrebno službo ravnanja z odpadki, se pravi sortiranje in pa odlaganje, urediti na drugačen način, kot smo to imeli do leta 2015, ko smo praktično ti dve službi imeli tu v Ormožu. Z koncem 2015 se je naše odlagališče zaprlo. Jaz od teh napori, ki so bili, da bi se tudi v Ormožu naredilo odlagališče, ne bom govoril, prej je gospod Cipot povedal, kako je bilo zamišljeno leta 2002, glede regijskih centrov. Vi vsi veste, da smo imeli v nekem obdobju celo skupno podjetje ustanovljeno z mestno občino Maribor, ko se je v Mariboru spremenilo, bi rekel, razmerje politične moči v mestni občini, je ta ideja zamrla. Potem smo šli naprej same, smo se srečali s civilnimi iniciativami, kaj je bilo v tej dvorani, tudi veste, tako da ne rabim ponavljate. Glavno, zdaj smo pred tem, da služba zbiranja ostaja na domačem po tem razpisu, na katerega se je prijavila samo en izvajalec, en ponudnik, in to je en ponudnik za zbiranje in en ponudnik za obdelavo in odlaganje. Gospod Cipot je na široko obrazložil, kako je formirana cena, se pravi ista kot za vse pomurske občine, ki so pravzaprav ta regijski center v Puconce tudi z lastnimi, ali pa deloma z lastnimi sredstvi zgradile. Mi smo sedaj seveda tisti, ki bomo pač za svoje potrebe tudi te naše odpadke tja odložili. Kako bo to urejeno v bodoče? Torej, koncesijo bo podpisala vsaka občina za sebe, razpis je bil skupni. Če bo nekdo želel to, kar ste rekli, omivati črne kante enkrat na leto, lahko. Za toliko se bo seveda cena potem povečala. Vprašanje je, kaj bo z biološkimi odpadki. Če bomo hoteli, da se kante perejo, tako se pač to v javnosti pojavlja, zamisel, pa predlogi, pa tudi neke zahteve, gledajte, noben problem ne bo. Bomo mogli dodatno plačati. Potem ta koncesija oziroma ta elaborat danes tega ne ureja. Če bomo hoteli več odvozov, bo trebalo potem pač več odvozov plačati. Če bomo želeli zbirati papir od hiše do hiše, bo to dodatna storitev. Zdaj imamo to na ekološki otoki, bo pač trebalo preračunati, koliko stane sedaj, koliko bi stalo. Torej, to je pač ta, bi rekel, matematika, ki se odraža potem v številkah. Jaz mislim, da ob tej rešitvi bo cena zbiranja odpadkov za naše področje napram nekim drugim sredinam še vedno ugodna. V preteklosti je bila bolj ugodna kot zdaj, ampak še vedno bo ugodna tudi v bodoče. Zdaj vi še ste imeli eno idejo, da bi naj občina subvencionirala razliko, to pa ne bo. Vete, to pa ne bo, kajti osnovni princip je seveda, da uporabniki plačamo. Se pravi, tisto, kar lahko naredimo, je, da še boljše sortiramo. Če glih je gospod Cipot rekel, da se verjetno boljše že niti več ne da, pa tudi sam mislim, da bistveno več veliko ne moramo storiti, ali pa lahko, ne vem, bomo videli, kako bo to šlo v prihodnje. Manj, ko bomo odpeljali odpadkov v Pucence, manjši bodo stroške obdelave, manjši bodo stroške odlaganja, tudi stroške na zbiranje bodo manjši, ker Pucence bo vozila, to je tudi ta prevoz tudi stane, ne? Več peleš, ta več stane.
In pa še nekaj, ne, o tej večni temi, ne, 3 milijone zbrane namenskih sredstev. Glede, nekaj je od teh 3 milijonov takse za to področje, ki se je v občinskem proračunu nabralo, zdaj tako čez palec rekel nekaj čez 400 000. Ta taksa bo porabljena za ureditev zbirnega centra, ki sedaj še zdaleč ni urejen tako, kot bi mogel biti. Za ostalo pa sem že povedal pri sprejemanju proračuna za leto 2017 in pa 2018, torej občinski svet je v okviru sprejeti proračunov sprejel, da se ta namenska sredstva porabijo za neke druge namene, tako da ne bom ponavljal te zgodbe. Torej tudi tisto v Ormožu občine, pa tudi širše, močno potrebujemo. Tako kot še marsikaj drugega. Zdaj pa mi pa lahko seveda, če hočete, to temo okrog odpadkov vlečemo in to imamo kot pridobivanje nekih točk, ne vem, komu koristijo, sigurno ne na taki način, kot je prej naredil gospod Kovačec, ko je primerjal tabelo zbiranja z tabelo odlaganja in potem dobesedno pomešal dve zadevi in tu kazal neki papir, ki ne gre ta skupaj, tako se to ne da prepričati javnosti. Takole, še kakšna razprava o samem elaboratu, vi želite še nekaj vprašati, prijavite se, še enkrat vam lahko dam besedo. Ja, to vas moram popraviti, ne? Se pravi, repliko imate na mene? Ja, izvolite. Vas moram popraviti, ker govorite o neki dodatni podražitvi oziroma nekem novem strošku za pranje kant. To ta stvar že stoji v tej obstoječi pogodbi. To se ni izvajalo, na to sem jaz opozoril, nič drugo. Kaj bo se z novo pogodbo nastalo, kakšne bodo cene, kakšne bodo storitve, to je pa pač neka druga zgodba. Pobuda moja je bila sigurno na mesto, da občina subvencionira podražitev, zato ker ni nobene potrebe po podražitvi. Še enkrat bom povedal, elaborat, če se ga prečitam po 9. členu pravi, da mora vsebovati obračunsko količino opravljene storitev javne službe za preteklo obračunsko obdobje. Jaz mislim, ker 2016 je preteklo, a kak je te 2015 po vašem? To ne gre vkup, ne? Gospod pravi 2015, dobro. Elaborat pač ni v skladu s tem pravilnikom, ki je obstoječi, ne? To je to. Še enkrat bom ponovil, če vi rečete, ker so to že neke politične točke, jaz nisem za to, jaz pač pravim, ne bo pošteno. Ne, Kolmanič. Ne. Pravim, da sem proti temu, proti podražitvi. Še enkrat. Vi boste tako požegnali, pa tako bo. Ampak nadzora nimate, to je največji problem. Hvala. Dobro, občina subvencionira vodo, subvencionira čiščenje odpadnih voda, odpadkov pa zaenkrat ne. Še kakšna razprava? Vkolikor ne, bi potem jaz to razpravo zaključil in bi prešli na glasovanje o sklepu, ki je zapisan na strani 34 in sicer o določitvi cen zbiranja, obdelave in odlaganja komunalnih odpadkov. Ta sklep bo seveda tudi potem temelj novega koncesijskega razmerja za naslednje koncesijsko obdobje. Prehajamo na glasovanje. Sprašujem, zdaj vi ste že obrazložili glas, gospod Ivanoša. Želi še kdo obrazložiti glas? Vkolikor ne, zaključujem možnost obrazložitve glasu in prehajamo na glasovanje. Prosim, če prijavite prisotnost. Zaključujem ugotavljanje prisotnosti. Zdaj pa prosim, če glasujete, kdo je za sklep o določitvi cen zbiranja, obdelave in odlaganja komunalnih odpadkov. Kdo je proti? Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je za glasovalo 10 svetnic in svetnikov, 6 jih je proti. Sklep je tako z potrebno večino sprejet. Jaz bi rad zahvalil predstavnikom obeh podjetij.
Hvala lepa. Hvala lepa in upam, da bomo dobro sodelovali. Ja, saj nam drugo ne preostane. Veta. Hvala lepa. Vse je srečno. Tako, če lahko nadaljujemo, bi potem mi prešli na točko 11, to je sklep o ukinitvi statusa javnega dobra za nepremičnino parcelna številka 1100/8 pa 1100/9 v Kao Mali Brebrovnik, pa bi tu prosil direktorico, da poda kratko obrazložitev. Gre za ukinitev statusa javnega dobra za nepremičnini s parcelno številko 1108 v izmeri 99 kvadratnih metrov, Kao Mali Brebrovnik in pa 1100/9 v izmeri 256 kvadratnih metrov, Kao Mali Brebrovnik. Nepremičnini, ki ne služita več svojemu namenu, to je namenu javne poti, se lahko izločita iz javnega dobra, ker obstaja interes za nakup teh dveh nepremičnin, boste šle nepremičnini v prodajo. Vabim besede predsednika odbora. Hvala za besedo. Odbor za premoženje, finance in gospodarska vprašanja se je seznanil s sklepom o ukinitvi statusa javnega dobra za nepremičnini s parcelnimi številkami 1100/8 in 1100/9 Kao Mali Brebrovnik. Se z njim strinjam in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Tak sklep je bil soglasno sprejet 6 glasovi za. Hvala lepa. Hvala lepa. Želi kdo razpravljati? Ne želi, vkolikor ne želi, dajem sklep o ukinitvi javnega dobra v Kao Mali Brebrovnik na glasovanje. Prosim, če prijavite prisotnost. Zaključujem ugotavljanje prisotnosti. Glasujemo, kdo je za to, da se ta status ukine. Je kdo proti? Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je ta sklep s 15 glasovi za in nobenim proti sprejet. S tem smo zaključili točko 11 in prehajamo na točko 12. To so pobude, predlogi in vprašanja svetnikov. Svetniška vprašanja sta postavila dr. Holmanič in pa gospod Ivanoša. Pa prosim, dr. Holmanič, če postavite vprašanje. Hvala za besedo. Torej, moje vprašanje je naslednje. Iz medijev smo lahko slišali, da naj bi se v gozdu na Slovenščaku izvajali večji goloseki, ker se tudi sam raziskovalno ukvarjam s simulacijo gozdnih ekosistemov in upravljanje z gozdom, se mi zdi takšna praksa precej nenavadna. Zato me zanima, ali je občinska uprava seznanjena s takšnim načinom upravljanja z gozdom, ter ali gre v tem primeru za novo strategijo upravljanja z gozdovi družbe za gospodarjenje z gozdovi v državni lasti, Slovenski gozdovi d.o.o. Če je temu tako, ali so vam morda znana strokovna izhodišča, ki tako upravljanje upravičujejo. Gozd na Slovenščaku namreč, čeprav uradno ni zavedeno, opravlja varovalno funkcijo mesta Ormož in je kot tak za mesto izrednega pomena. Zato je vsaka aktivnost, ki bi gozd lahko ogrozila, skrajno neodgovorna. Hvala lepa. Hvala lepa, ja, ker ste vi v petek, kot imamo po našem poslovniku postavili to vprašanje, smo seveda vprašanje poslali naprej, da bi dobili odgovor. Zanimivo je, da nam je sklad kmetijskih zemljišč verjetno istočasno, ko smo postavili vprašanje, tudi odgovoril. In sicer je nam odgovoril, da se sklad kmetijskih zemljišč v Republiki Sloveniji več z gozdovi ne ukvarja, ampak naj se obrnemo na novo podjetje, to je državni gozdovi, Slovenski državni gozdovi d.o.o. Nismo potem zaprosili tudi za odgovor, pa moram reči, da do danes nismo prejeli nobenega odgovora, tako da ko bomo tudi posredovali. Istočasno smo v občinski službi preverili, če nas je Zavod za gozdove Maribor, ki skrbi za gozdno-gojištvene načrte na našem področju, karkoli seznanil z načrtovanimi poseki gozda v Slovenščaku in ugotovili smo, da neke seznanitve z njihove strani ni bilo.
Sam sem pa si zadevo ogledal kakih 14 dni nazaj in sicer po tistem, ko me je o tem posegu obvestil gospod Richard Stanko, to je bivši gozdar, sedaj upokojen, ki ne more verjeti, da se je sredi Stolenščaka zgodil golosek na večjih hektarjih. S kakšnimi razlogi, s kakšnimi nameni, se tudi on sprašuje in seveda je potrebno terjati odgovore. Vsi moramo vedeti, da je gost na Stolenščaku kot zaščitni gost mesto Ormož, da gre za bivše grofovske gozdove, ki so seveda zelo bogati z lesom. Vse skozi se je sekalo odbirno, se pravi posamezna drevesa, sedaj pa je na veliki parceli narejen dejansko golosek. In bo seveda potrebno 100 let in več, da bo na tem prostoru ponovno zrasla šuma. Zanimivo je tudi, da tega niso počeli ob cesti, ampak nekoliko notri, bi rekel, skrito pred ljudmi in da je to na javnem razpisu izvajalo neko, tako kot so mi povedali, ljubljansko podjetje, ki je bilo pač najcenejše napram drugim. To je jaz lahko odgovorim v tem trenutku, ko bomo dobili odgovor strani podjetja Slovenski gozdovi, pa bomo seveda obvestili in terjali tudi od gozdnega gospodarstva Maribor, kajti zadeva je sigurno morala biti odobrena. Brez odobritve se takšen velik poseg v večstoletnem gozdu sigurno ni izvajal. To je zaenkrat odgovor, ki vam ga lahko dam. No, potem pa je še vprašanje postavil gospod Jani Ivanoša, tako da če predstavite še vi svoje vprašanje. Samo malo, da vas priključim. Izvolite. Hvala. Prvo svetniško vprašanje. Vlada je 4. maja sprejela uredbo o razglasitvi naravnega rezervata Ormoške lagune, objavljena v Uradnem listu Republike Slovenije številka 23 z dne 5.5.2017, v kateri med drugim piše, da je tako vzpostavljeno znova stanje približno primerljivo z stanjem, kot je bilo pred gradnjo tovarne sladkorja Ormož pred približno 3 desetletji. Vprašanje pa je, če je občina sodelovala pri pripravi omenjene uredbe in kako, ter koliko bo občina izgubila na račun nadomestila za stavbno zemljišče na račun lagun in koliko je v preteklosti dobila letno iz naslova nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča in sicer pred zaprtjem tovarne sladkorja Ormož in koliko zadnje leta. Ali bo država nadomestila izpad nadomestila za stavbno zemljišče? Drugo vprašanje pa se sicer bolj ali manj veže na prejšnjo sejo, ker nam niso dovolili razprave pri rebalansu proračuna, pa je v bistvu malo več tega. Sprašujem, zakaj ne, oziroma da ste pri točki zaključnega računa napovedali, da bomo lahko vseeno razpravljali pri rebalansu proračuna in upozorili na nekatere, ki so se prepirali med seboj, da bo razprave dovolj pri naslednji točki. Do tega pa ni prišlo. Tudi mene zanima, zakaj ne in glede odgovora namenskih sredstev okrog vrtca pri Veliki nedelji. Na vseh odborov je bilo govora, kako je s tem, kaj so ta sredstva, so namenska ali niso namenska. Gospod Čeroc se je pred vsemi zavezal, da bo do občinske seje podal pisni odgovor ze strani države. Žal se to ni zgodilo, oziroma niti njemu ni bilo dana beseda, da bi to lahko pojasnil. Zanima me pri proračunu proračunska postavka sakralni objekti vrednosti 20.000 evrov. Kaj predstavlja ta postavka, zakaj se tu gre? Tudi sprašujem glede proračunske postavke, glede smučarskega kluba v Hranigovci. Ker je ta postavka potrjena, ali to pomeni potem vsako leto sredstva za ta namen, se pravi proračunska postavka ostaja, ali kako naprej, se to ukine ali na kakšen način to stoji v proračunu. Tudi glede nakupa svetniške šole mi ne gre v glavo, da bo ta nakup na zalogo, kot je pravi podžupan Mirko Novak. Je pa protizakonito odkupovati zemljišče v obrtni coni na zalogo. Kako je možno, da se pojavljajo take nesmisli ali dvoličnost? Je sploh smiseln ta nakup šole, saj se pojavljajo spet opazke, da ne more biti nakupa, če nimaš proračunske postavke izglasovane prej.
Tudi me zanima nakup stroja za občino. Kakšna je kapaciteta in kaj z njim se lahko vse počne? So to usposobljeni ljudje za delovanje tega stroja? In kdaj bo zadeva začela delovati ali pač že deluje? Pa mi ne vemo. Tudi odkup kosilnice od komunalnega podjetja Ormož za 12.000 evrov, se pravičujem, tu sem napisal 120, je ogromen znesek za rabljeno zadevo. Kakšen je ta nakup? Ker trenutno komunalno podjetje še vedno deluje kot gospodarska javna služba za čiščenje oziroma javnih površin, pol delajo vsi ali boje ali kako to, ali to pomeni dvojne stroške za občino. Hvala lepa. Ja, vi ste kar nekaj vprašanj postavili. Zdaj, kar se tiče prvega vprašanja glede uredbe o razglasitvi naravnega rezervata Ormoške lagune, v Društvu za opazovanje ptic so seveda zelo veseli, da je do tega prišlo, kajti s tem so zagotovljena tudi določena sredstva za ravnanje z tem naravnim rezervatom. Kar se pa tiče občine, mi smo na to uredbo dali določene pripombe in sicer smo dali kot prvo pripombo, da naj se na predvidenem območju rezervata iz tega naravnega rezervata izključi javno pot 804.081, ker ta cesta služi za dostop na kmetijske površine. Napisali smo, da naj se upošteva, da je približno 100 metrov na oddaljenosti od tega rezervata so kmetijske zemljišča, ki jih je treba tudi naprej obdelovati. In pa opozorili smo, da je v neposredni bližini tudi strelsko društvo Trap, ki ima tam strelišče za streljanje na leteče cilje, glinaste golobe. To je oddaljeno približno 320 metrov. Dobili smo potem odgovor strani Ministrstva za okolje in prostor na naše pripombe, kjer so zapisali, da so vse naše pripombe preučili in da jih ni potrebno upoštevati. In jih tudi na žalost ugotavljam, niso upoštevali. Kar se tiče nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča, to je seveda s tem, ko so lagune prenehale biti industrijski objekt preteklost. Društvo za opazovanje ptic, ki je lastnik tega področja, ker jim je to pač bilo strani lastnika dano, plačuje nadomestilo za tisto področje, kjer so postavljeni objekti. To je nekaj malega, vendar ta podatek menda obstaja kot davčna tajnost, tako da ga tukaj ne smem povedati. Kar se tiče drugega vprašanja v zvezi z sprejemanjem rebalansa, gledajte, 99. člen poslovnika občinskega sveta, potem 94. in pa 95. člen poslovnika je jasen. Rebalans se sprejema kot proračun v drugem branju, se pravi, ni več splošne razprave, ampak je samo razprava o vloženi amandmaji. Tako da delovna telesa so obravnavala tako, kot morajo, ni pa bilo tiste splošne razprave, ki je predpisana za sprejemanje proračuna. Kar se tiče namenskosti sredstev okrog vrtca pri Veliki nedelji, to smo že pojasnili, to niso namenska sredstva. Ne morejo biti namenska sredstva za nekaj, če si nekaj že zgradil po plačal z drugih virov. Mi smo se za vrtec pri Veliki nedelji z sklepom in soglasjem občinskega sveta zadolžili, zato pa smo v rebalansu predvideni dolg za leto 2017 za 360.000 evrov zmanjšali in postili 450.000 evrov kot presežek, glede na razpise, ki nas še čakajo, kolikor bodo seveda sredstva, ki so v proračunu planirana, bo potem toliko več prenosa v leto 2018. Kar se tiče 20.000 evrov za sakralne objekte oziroma postavka sakralni objekte, gledajte, tu so pač potrebe velike, gre za obnovo in gradnjo spominskih znamen, spomenikov in pa sakralnih objektov. Zaenkrat je bila oddana izdelava in postavitev doprstnega kipa za gospo Erno Meško, kar ste tudi v občinskem svetu soglasno potrdili.
Podpisana je bila pogodba za sofinanciranje obnove cerkve na Jeruzalemu. Ta cerkev sicer spada v občino Ljutomer, dekanijsko pa pod Veliko nedeljo. Mi se nismo mogli delati, da ne bi prispevali za obnovo, krajane Farane sami obnavljajo z lastnimi vire. Nažalost, kot mi poročajo, v Ljutomeru niso naleteli na dober odziv, tako kot v Ormožu, ampak ne glede na to, mi smo zagotovili za to obnovo, mislim, da 6.000 evrov. Pa potem v postopku je naročilo za izvedbo gradbeno-hidroizolacijskih del na 2 občinskih kapelah, to je v Ritmerku in pa v Podgorce. Obe kapeli so krajane obnovile, ker pa ni bila narejena hidroizolacija, potem te obnove propadajo, tako seveda slikopleskarska dela, kot tudi freske in kar je. Tako da bomo v letošnjem letu poskrbeli, da se to propadanje z hidroizolacijo prekine. Smučarski klub Hranigovci, ne, to je 10.000 evrov, je samo v letu 2017. Ne bo to vsako leto, ne, tako da bo tudi podpisan nek dogovor, kaj bi naj smučarski klub občine na letni ravni nudil v protiuslugo za ta naš delež sofinanciranja. Zdaj, kar se tiče svetinske šole, gledajte, svetinsko šolo smo v prvi vrsti kupili zato, da popravimo veduto Sveten. Ta šola zelo kazi v takšnem stanju, kot je. Nismo videli druge možnosti, kot da jo kupimo in drugo leto bo trebalo sve tudi poskrbeti za zamenjavo strešja. Nujno je treba preprečiti nadaljno zamakanje. O tem bo tudi potem odločitev skupna, kaj za to šolo naprej. Ideje so različne, projekti, ki so narejeni za en hostel, seveda v povezavi z svetinsko vinsko kletjo, ki pa je tudi v postopku prodaje in bomo se videli, če bo dobila oziroma koga bo dobila za novega lastnika. Tako da bo tudi potem odločitev občine glede svetinske šole šla v tej smeri. Kupnino 50.000 evrov pa smo v tem tednu že tudi plačali. Zdaj, nakup stroja za občino, kakšen je kapaciteta in kaj naprej, to zdaj ne vem, če vam to naj čitam, gre za ICB-ja 3CX, to so eni podatki, glavnem, mi bomo imeli sedaj z našimi občinskimi delavci, ki delajo pa potem z temi, ki so bili prenešeni iz komunalnega podjetja in bodo skrbeli za košnjo zelenic, vzdrževanje parka, potem tudi za tisto, kar je pač predvideno še v nadaljevanju, tudi kaj na cestni infrastrukturi, eno ekipo ljudi, ki bo seveda, če bo to htela delati, mogla imeti stroje. Finančno bo seveda ob koncu leta možno videti, kakšna je posledica te odločitve. Zdaj, da smo kupili neko kosilnico za 120.000 evrov od komunalnega podjetja, to ne vem, odkot vam ta podatek. 12 sem popravil. Ne se tudi 12, ne bo, z DDV-jem bo 9.753. To je pač po njihovi amortizaciji, gledajte, komunalno podjetje ne more drugače, kot ko zavede v svoje poslovne knjige, potem vsako leto odpiše amortizacijo in to je potem tista vrednost, ki jo lahko zaračunajo in to drugače ne gre. Kako trenutno deluje komunalno podjetje? Gledajte, v mesecu maju in aprilu, predno nismo sprejeli rebalansa in pa z rebalansom tudi potem kadrovsko uredili zadev za prenos 2 delavcev, seveda je to bilo pod komunalno podjetje, z 1. junijem pa bo občina v celoti prevzela upravljanje tega dela. Drugače pa so sedaj bila ta 2 delavca še vedno pogodbeno
pogodbeno opravljala delo za občino, zaposlena pa sta bila v komunalnem podjetju. Ker morate imeti kadrovski načrt, pa potem tudi javni razpis in tako naprej in to vse traja. To so vprašanja, zdaj, če še kaj, jaz očitno že preveč govorim, ker me grlo izdaja. No ja, pod prvi točko sem verjel, da ne bo tega informacije, ker jasno, ker je to davčna tajnost. Vse tu vam lahko povemo, gledajte, jaz ne moram javno. Se ne rabi, vse, okej. Tu, kaj pa se tiče namenske sredstva, po mojem to pogodbo sem si celo pridobil, kjer lepo piše v 13. členu, da so to namenska sredstva. Sicer vi boste rekli, da je to tipska pogodba, ampak vseeno, Bog je tisti župan, ki bo prišel za vami, se bojim, da bo moral kaj vračati. No pa jaz bi, če bi to zdaj izkoristil, pa bi jaz vas vprašal, ne? Ja. Namenska sredstva pomeni kaj? Naj še naredimo en vrtec Velika nedelja. To trdite več čas, tisti, ki trdite, da so sredstva namenska. To je malo tako privlečeno za lase, ne, kaj ste povedali. Normalno, da je končan vrtec, to je jasno. Jaz vam ne morem drugače, gledajte, če vam enkrat povem, da smo z rebalansom znižali zadolževanje predvideno za leto 2017 za 360 tisoč in 450 tisoč je nerazporejenega denarja, ki se bo prenesel v leto 2018, če ne bo potrebno ga z rebalansom, ki nas čaka še do konca leta, kje kaj dodati pri naših razpisih, ki še niso vsi končane. Kako vam naj to zadevo drugače razložim? Ja. Če 360 pa 450 se štejete, dobite koliko? 300, ne? V redu. Jaz potem to točko zaključim, pa prehajamo na odgovore na vprašanja svetnikov. Ja, mogli bi do petka, do 12. ure. Lahko pa po točko razno, ne vam dam besedo. Ja, dobro, no, okej. Torej, če je točka 12 odgovori na vprašanja svetnikov, je, kaj treba še pojasniti, vkolikor ne, prehajamo na točko razno. Ja, hvala lepa. Jaz bi z ozirom na razpravo danes, ki smo jo imeli okrog odlaganja odpadkov, predlagal, da si mogoče gremo enkrat pogledati to zadevo v Puconce in bomo videli, kako stvari stojijo, pa bomo eventualno tudi tam še dobili dodatno informacijo, kako s temi zadevami naprej. To je predlog. Zdaj pa imam eno pobudo in sicer, da poskušamo pripraviti en razgovor z gospodom Puklavcem, lastnikom naše kleti in pa, bi rekel, največjim vinarjem v Sloveniji. In ga povprašati, kakšno je njegovo mnenje in pa ali bi bil pripravljen eventualno iti v posel z odkupom hotela in oživiti gostinsko in nastanitveno dejavnost v tem prostoru, v tem hotelu, ki danes sredi Ormoža straši kot duh. K temu me je seveda navedlo to, da je gospod Puklavec v zadnjih 14 dnevih ali 3 tednih se dvakrat pojavil v našem osrednjem časopisu v Delu in enkrat pa v prilogi in je povedal, da seveda ima na tem svojem področju velike ambicije in da se z velikimi koraki širi tako s prodajo v Evropo, v Anglijo in tako dalje. Povedal je tudi, da je v enem osrednjih angleških časopisov, Daily Telegraph, bil en manjši intervju in zapis o njem, o njegovih vinih, o Jeruzalemu in tako dalje. Med drugim pa je gospod Puklavec tudi povedal, da ga seveda skrbi ta naša komunikacijska odrezanost in v nadaljevanju tudi to, da se rahlo boji povabiti te naše ali pa te svoje komitente iz teh evropskih držav, da pridejo pogledati, kje ta dobra vina rastejo, kje je Jeruzalem, kje ima on kleti in kje ima on to pridelavo in predelavo, je rekel, če pa potem z letališča se 3 ure približno do Maleka ali pa še
proti kogu morajo fijakati po tej naši cesti. Naslednjo, kar pa je povedal, pa je rekel, potem pa tudi, če pride več kak 3-4, jih nimam kje v Ormožu prenočiti. In zdaj z ozirom na to njegovo razmišljanje in z ozirom na to, da slej ko prej bo hotel seveda prišel v prodajo, bi mogoče bilo umestno, da se vsedemo, skušamo sesti z njim in videti, kakšne so njegove namere in ali je pripravljen tudi v to, kaj investirati. Tudi zaradi tega, da bo do njegova vina še dalje v Evropi in po svetu imela sloves in pa seveda primerno ceno. Toliko. Torej, gospoda Puklavca lahko povabimo, ne, saj on je večkrat v Ormožu. Vsi pa veste, da se je on pravzaprav dezinvestiral, ne. On je prodal oziroma dal stran vse tisto, kar ni bilo povezano z vinogradništvom, sosadjarstvo in ne vem, kaj je še vse bilo v Ljutomeru zraven in tako naprej, ker se je, kar je edino pravilno, usmeril v vinogradništvo. Ni pa rečeno, da ne bi recimo kje v tem okolju bil zainteresiran za kakšen, kot je naš ormoški hotel, s tem, da ima ta hotel en problem, ne, tu je treba sedaj pred stečajem, tako kot nas je obvestil stečajni upravitelj, narediti etažno lastnino. Tu je v enem delu lastnik DSU in bo to še kar en postopek, predno bo ta zadeva urejena in pripravljena, da bi lahko dobila tudi novega lastnika. Je pa še nekaj, ne, meni je zelo žal, da na Radiu Ormož v nedeljo, ko sem jih poslušal, niso povedali, da nam je predsednik vlade v soboto na otvoritvi vadbenega poligona zagotovil, da se bo začelo naslednje leto gradnja ceste. Ne. Ampak tega enostavno so na radiju očitno preslišali, ne, ker mislim, da beseda predsednika vlade nekaj drži in da se bo to tudi potem drugo leto, kar se tega tiče, zgodilo. Še kdo kaj po točko razno? Samo res, ne bo razno, ne pobude. Za pobude se treba najaviti drugič. Prosim. Ja, izvolite. Gospod Pajek, ja. Ali da je? Sicer je pobuda, ampak ne vem. Glejte, tu nas je kar precej not. Pa precej smo se pogovarjali in mene moti to, malo smo šli mimo tega goloseka. Kaj mi nimamo nobene odgovornosti do teh ljudi, do teh lastnikov, pa do te naše zemlje, do teh naših gozdov. Ne bi mi, na primer, dali neke pobude oziroma sprožili postopek, magari preko organov pregona ali kakorkoli. Ker mislim, da bi to lahko napravili in da bi ta zadeva mogoče le uspeli zaustaviti pa rešiti. Hvala. Glejte, najprej je treba počakati na odgovor, ne, saj sem povedal, da smo jih zaprosili za odgovor. Lastnik je posekal, ne, lastnik so slovenski državni gozdovi, lastnik je posekal v svojem, ne. Treba vprašati državo, od kdaj imamo v tej državi načrt, da delamo goloseke, ne. To so delali v Avstriji v preteklem obdobju, pa danes več ne delajo, mi smo pa očitno šli na to, da delamo goloseke, ne. Predno ne bo odgovor, potem na naslednji seji dobili odgovor. Zdaj itak narejeno, kar je. Še nekdo je želel, še gospa Ivanoša. Ja, zdaj bom dala kot pobudo, no, čeprav sem zamudila rok za oddajo vprašanja. Ja, dajte, to se držimo. Glede parka, ne, 2 seji nazaj smo poslušali, kako edinstven park imamo. In moja pobuda je, da se čim prej ugotovi oziroma določi oseba, ki bo odgovorna, kako se ta park ureja, vsaj dokler ne bomo imeli sredstev, da se spravimo k pravi, bom rekla, rekonstrukciji parka oziroma obnovitvi, ker se je nekaj občanov obrnilo na mene, ker vejo, da tudi turiste vodim notri, da ne bo več dolgo, ko ne bom mogla več reči lipov drevored, ampak vse sorte drevored, ne. In če to nihče ne nadzoruje, kaj se notri sadi in dela. In dajem pobudo pač, da to občina malo bolj pozorno pa spremlja in če se lahko to določi oseba, ki bo za to odgovorna. Vse to lahko tudi takoj odgovorim, se pravi, sem povedal, od 1.6. bo ta na občino prenešena 2 delavca iz komunale, ena od njih je Anita Bolčevič,
ki je že do sedaj bila na komunalnem podjetju zadolžena za park in tudi na občini bo zato zadolžena s tem seveda, da bo občina mogla vsako leto zagotoviti določena sredstva, kar do sedaj bolj ali manj nismo. V redu, če ni več, Miran Kuvarič. Še ja bi samo zdaj, to je ne pobuda, samo bi vprašal, če ste na občini že recimo, da se določijo kdo, ki da imajo Vičance prek, ali kako bo da to šlo, ker občina ali država je rekla, da je pomagala, ne gli vodila. Ja, tudi, pravi, ker občina, da je glavna pobuda. tudi predsednik vlade je rekel, da bodo pomagali, pa tudi to so na radiju preslišali. Torej, kako se Če bomo bo da to tega... določen nekdo na občini, ali kako da je to... Kako se bomo tega lotili, ne vem, ker je treba projektno nalogo narediti. Bom drugič lahko poročal.